To sama podajte go. Franci, prijavu, prijavu. Ja, vikidinske delavnice. Delfi, evo. Kaj je počin, ko stava do zora. Avto bo se prispel. Pa res, ja. So to naši. Naši. Maja tele vrata. Maja tele vrata. Ne, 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 Thank you.
Драги дърви, кайдървици, държимо за нашими делавницами дърви 20. Все им си лепо добродошли. На зачетку нашого програма бо па директорка има Голоб представлена и изрекла добродошлица по делу. Tako lepo vas je gospod Suhodolnik naslovil. Drage delfinke, dragi delfinčki, pašate v naš hotel. Nikaj. Takole hitro se je leto zavrtelo v krog. Jaz očitno prehajam v kategorijo, ko se mi čas vedno hitreje vrti. In kadar je to za dobre stvari, ni to nič narobe. In jaz tale dogodek štejem absolutno med tisto, kar je dobro. Z velikim veseljem vas vse skupaj pozdravljam v hotelu Delfin. V prvi vrsti seveda organizatorje tega kompleksnega dogodka. Ampak sam organizatorji ne bi bili dovolj, ne? Seveda vse vas udeleženke in udeležence, ki ste v tako velikem, lepem številu z nasmehom na obrazu prišli sem. Lepo bo ponovno, da bo decembra hotel Delfin preplavljen z vašo ustvarjalno energijo, ki seveda v takem številu pride dosti bolj do izraza. In da glede na to, da je vzule tako vreme, da ne vemo, je pomlad, na meji poletja, boste vsaj vi pričarali malo zimskega vzdušja, ne? Upam, da se boste imeli tako kot vsako leto do sedaj lepo. Da bo tale nasmeh, pozdrav z nasmehom, odmeval vaš čas. Bi pa vsem predno nazdravimo rekla en velik kompliment vsemu temu, kar se dogaja v zvezi s temi delavnicami, predvsem zato, ker tako, kot smo se tudi danes z organizatorji pogovarjali, nekaj, kar se je začelo tako malček na silo. Gospod Jus je bil zelo prijazen, enkrat me je sprejel na terasi gospodarske zbornice. Pa je gledal, kjera je ta, ki je prišla. Pa jaz sem tudi prišla, pa sem rekla, pa kaj so me k temu poslali, da ne rečem, da nekaj se na to temo delavnic zgodi rokodelski. Tam sva sedela v tistem poslovnem svetu, nič mi ni bilo jasno, bila sem nova, ampak njemu so me poslali. Ampak to je človek dejan. Ni bilo veliko rečenega, tudi prav dolg ni trajal, pa sem šla nazaj domov, ne? Ne, nisem vedela, če sem kaj naredila, ali pa če odkrit povedano, bolj mitla sem, da nisem nič kaj naredila. Gospod Jus seveda je zadevo zelo resno vzel, tudi zato, ker je gospa Mateja Kožok Novak takrat zelo, zelo močno si želela, da bi te delavnice ogledale luč sveta. Obdal se je s pravimi ljudmi in nastalo je to, kar je danes tukaj. Torej je prav, da pijemo na to, da je iz majhnega zrastlo veliko in seveda na to, da bo ta dobra volja navdihnila vašo ustvarjalnost. Zdaj je pa res v maniri hotela Delfin. Jaz vas vabim, da ostanete, primete kozarčke in da skolikor kapljic toliko let nazdravimo četrtim ustvarjalnim delavnicam Zveze društva upokojencev Slovenije v hotelu Delfin. Imamo kakega pevca? Nino. Nino, začni. Bog kapli sorvore, Bog nam daj nas svjeći mir, živi oj živi.
tem, da bomo, Andrej bo zdaj nekaj besed v imenu komisije povedal, potem pa je še malo poročilo za lani, pa za letos, pa tehnično navodila. Kasneje pa sledi postavitev razstave, ki je pa že precej narejena. Ok, Andrej, izvoli. Okolico,
kateri bivate in seveda s tem tudi nam omogočate, da se bomo lažje naslednje leto borili v ZDUS-u za sredstva za to delavnico, pa seveda še katero. Upam, da bi nam uspeli še, preden nam ne bodo moči pojenjale, da bi naredili eno delavnico, pa morda res malo več za moške. Kot vidite, imamo velike težave z animacijo moških. Tako da morda nam boste pa kdaj tudi na tem področju lahko kaj pomagali. Torej še enkrat hvala, zahvalil bi se pa seveda direktorci, ki me je spomenila. Ki me je spomenila na te lepe dogodke pred dobrimi 4 leti, ali pa skoraj 5 leti, ko smo se za to odločili. Je prijetno se to spomeniti. Moram vam pa povedati, ne brez tega, da so treba obraniti, da to ne bi šlo. Tudi danes, moram reči, če ne bi imel Braneta, jaz nimam toliko časa, se ukvarjam še drugimi stvarmi. Brane se pa res temu po svetu, s takim srcem, s tako. Istočasno odgovorim, da se tudi prijemaš moje upravičilo, da ne preveč veliko aktivnost, kar imaš na vrecu. Takole imam, jaz imam še eno veliko družino, imam 500 tisoč osebkov in jih moram tudi ne govoriti. Tore, hvala lepa. No. Hvala lepa za aplauz. Zdaj pa tist, kar sem vam napovedal, še malo statistike, pa malo, kako se bomo šli na teh delavnicah. Delfinke in delfinci. Že na prvih delavnicah smo rekli, da se bomo poimenovali. In dejansko najboljše ime, kljub na prvih delavnicah je bilo tudi izdelovanje delfinov, Mara je vodila to delavnice, najboljše, da smo delfinci in delfinke. In to zdaj ostaja, tako kot ostaja ime rokodelske delavnice Delfin za letnico, pač takrat, ko se odvijajo. Spravi, mislim, da je to tudi tako naprej ostavljeno. Se strinjate? Komisija za tehnično kulturo že četrto leto organizira te rokodelske delavnice. 2013 smo začeli in namen organizacije je ohranjanje kulturne in tehnične dediščine, prenos znanja in izkušenj na sovrstnike in na druge generacije, predvsem pa na mlade, in spodbujanje samozaupanja in aktivnega staranja starejših. Mislim, da to je izredno pomembno. Z rokodelskimi delavnicami uvajamo sistem prenašanja znanja od ljubiteljskih mojstrov, pa vodi delavnic, na mentorje, ki bodo pridobljeno znanje na teh delavnicah prenesel na svoje vrstnike v društvih in pa na mlade v svojih okoljih. Seveda, pri tem pa gre velika zahvala tudi hotelu, osebju hotela, ki moram reči, da je izredno revizivno in se odziva na vse naše želje. In seveda imamo tudi, kot vidite, tudi odlične pogoje za delo in izvedbo teh delavnic. Delavnice smo začeli 2013 v decembru z enim razlogom, da zapolnimo hotel. Dejansko takrat 2013 ni bil tako poln, zdaj pa 2 letih se posrečujemo, da moramo naprej rezervirati, ker je hotel poln. Z rokodelskimi delavnicami, kot sem omenil 2013, smo začeli na pobudo prejšnje predsednice, Mateje Kožuh Novak, in pa direktor Cetera Dreja, to, kar je bilo že povedano. Imeli smo 10 delavnic takrat, 29 metrov in 1 metrov in seveda zastopanih je bilo 25 društev upokojencev iz vse Slovenije. V letu 2014 smo povečali na 16 rokodelskih delavnic, takrat smo imeli dovolj sredstev, da smo lahko to tudi realizirali. Vodilo jih je 14 mojstric in 2 mojstra. Obdeležilo se jih je 53 mentoric in od tega so bili 4 mentori. To se pravi iz 35 društev iz cele Slovenije. V letu 2015
smo imeli 15 delavnic, 13 mojstric in 2 mojstra. 58 mentorjev in mentoric, nažalost posamen mentor, tako kot letos, iz 38 društev iz cele Slovenije. Nažalost, takrat ni bo nobenega udeleženca iz primorskih pokrajinskih zvez. Letos, kako je potekal postopek, pripravili smo nabor delavnic na podlagi predloga Branka Misja in temu prilagodili tudi razpis za ljubiteljske mojstre in mojstrice. To ste verjetno večina tudi vsi videli. Predvsem pa zaradi nižje odobrenih sredstev smo izbrali samo 13 delavnic in s tem tudi, nažalost, samo 13 ljubiteljskih mojstric, prav nobenega mojstra, ki bodo vodile te delavnice v naslednjih dnevih. Za njih smo organizirali posebni seminar od pretekle dve leti, ki je bil 4. oktobra v Ljubljani. Potem smo razpisali uradni razpis za mentorice in mentorje in organizacijski odbor je izbral 65 mentorjev mentoric, to so prav 64 mentorice in enega mentorja, iz 45 društev iz 12 pokrajinskih zvez. Seveda, tukaj, kot veste, imeli smo nekaj kriterijev, ki so bili pomembni za izbor. Prvi kriterij je bil seveda plačana članarina za leto 2015, tukaj nažalost morali nekateri niso bili uvrščeni, ker nekatera društva Slovenije, to je zdaj, oziroma na določenih področjih sploh ne plačuje članarine, nažalost se pa te naše delavnice praktično financirajo iz teh sredstv. Seveda tukaj je bilo tudi pomembno število udeležencev iz posameznih društev, ki je postavilo po 2 udeleženca. Potem po kriteriju, da sta pač neka para samo en in seveda pomembno je, da čim več novih, 10/3 novih, kar smo tudi realizirali. Praktično vse neuvrščene smo povabili, da se pa lahko kot spremljevalci vključijo. To pomeni, da so na vseh prireditvah naših delavnic, razen na samih delavnicah ne morejo biti, ki pa lahko samo opazujejo. In to jih je predvsejšno število tudi izkoristilo. Skupaj nas je 110, rekord. Od tega 6 iz organizacijskega odbora, 13 mojstric, 65 mentoric, 24 spremljevalcev in 2 gosta. Iz 56 društev upokojencev, to je tudi rekord. V 4 letih je skupaj na delavnicah nas je sodelovalo 146. To so prav mentorjev, mojstric in mojstrov in članov organizacijskega odbora iz 75 društev iz vseh pokrajinskih zvez. V času delavnic je bilo tudi 30 spremljevalcev, za katere, tako kot letos, je hotel ponudil ugodne pogoje, to se pravi, da se lahko sodeluje na vseh dogodkih, kot se že preomenil. Družina Delfink in Delfinc nas šteje trenutno 176 iz 75 društev iz cele Slovenije. Mislim, da to je že rekord. Zdaj pa malo še uradnih stvari. Da predstavim organizacijskih odborov. Poleg mene, to je vse. Branka Vizjan, Tomaskul in Slavko Kotnik. Danes se tukaj podružil, se bo bilo. Za izobraževanje njihovih otrok v 8 občinah v tej okolici. Pa še nekaj, vidite, da imamo vsi uniforme,
neke vrste uniform. Pač to je rezultat lanskoletnih delavnic, ene delavnice, ki je vodila Marika Kolevič. Kje si Marika? Vse enkrat si res najlepše zapravljam za lanskoletni trud, ker po moje ona celo leto sanjala v teh rezultatih. A se strinjam? Cel mesec delala, ampak cel lepo sanjala. Hvala. Okay. Hvala lepa za to predstavitev. Počakajte! Ja, ja, še gasilska slika pravi. Vrnaj se malo tako, ker imamo mačo sredavstvo nazaj, da se bomo vrati. Sam se makate se. Spoštovane delfinke, spoštovane delfince, spoštovane organizacijski odbor, prav prisrčne pozdrave vam prinašam iz Društva upokojencev Gorišnica. Zelo dosti udeležnicev me takšne poznam, da sem Marija Vajda. Deseto leto sem že vodja naše sekcije ročnodelskih delavnic. Našo sekcijo sestavlja 17 ovenelih deklet v starosti od 62 do 94 let in en moški. Zadale ime Cvetje jeseni. Naša osnovna dejavnost, naše delavnice je vezenje in kvačkanje. Ne povem, da se družimo čez celo leto, brez presledka, ne bo to praznik, ali kakorkoli, v sredo med 10 in 12 uro. Zelo aktivni nas je približno 12, ki smo redne, ostale so padalce, pridejo, ko imamo kaj veselega ali pa enkrat na mesec, vedno so sicer dobrodošli. Izdelujemo najrazličnejše izdelke. Kot pravim, je osnovna stvar naše vezenje, mi rečemo našivavanje. Delamo velike prte, male prte, pošte cigare, jaz bom tako govorila, kako mi Gorišnici govorimo, vrečke, delamo vezitke. Zdaj, trenutno smo imeli projekt 120 vezitk za društvo upokojencev. Najrazličnejša izdelava je bila, to se pravi, bile so šivane, bile so lepljene z raznimi željami in to podarjujemo našim upokojencev, ki jih obiskujemo doma, po domovih, prinašamo jih tudi darila, tega so zelo veseli. Pol pa pošiljamo tudi sosednjim društvom. Obiskujemo, zelo, zelo dosti obiskujemo razstave drugih društev. Letos smo celo se skupina udeležila razstave na Vranskem. Pol vse sosednja društva obiščemo, da dobivamo ideje in da to prenašamo pol v delavnico. Naj izkoristim priliko, da nam je organizacijski odbor omogočil, da že četrto leto s kolegico Majdo obiskujeva te delavnice. Vsako leto vse prikažemo najprej v našem društvu. Moram odkrito povedati, da vsega niso veseli, kaj prinesemo, ampak vsaj eno, če ne dve stvari, ki jih mi dve prinesemo, pa jih mi pol delavnice delamo. Naj se pohvalim, da smo zelo, zelo polepšali klobučke, ki smo jih tu delali. Mi smo jih dopolnili, delamo različne velikosti. Okrasili smo jih z rožicami, iz nogavic, z trakove. Tako da ideje tu dobivamo, mi pa bolj nagrajujemo. Zelo, zelo se je prijela naše delavnice lanskoletno delo gospe Fanike, izdelovanje košaric in najrazličnejših predmetov iz reklamnega papirja. Da pa mi to samo ne delamo v delavnicah, moram povedati, da vsa leta nas na dan šole vabi osnovna šola Gorišnica, se razdelimo po skupine in take osnovne stvari delamo z otroci. Imamo tudi nekaj ljubiteljev, ki ne hodijo redno na naše delavnice, ampak pridejo...
pa pohodov, upokojenskih pohodov. Tam je pa maja vsak mesec enkrat in seveda tam je pa lažje, pa ni treba nič delati, pa fajn se maja. A ne, tu pa je le treba malo delati, pa malo prikazati, kaj se naredi, kaj se ustvari. Tega, delujemo, ja to sem že povedala, na tej rokodeljski delavnici smo začeli sprva z vezenjem. To je bilo čisto prvo. Potem smo delali hvačkanje, kar pa je bilo, to bi jaz rekla, bolj nam bolj dolgočasno, pa tako naprej, in seveda hotli smo nekaj novega, nekaj več. Smo spoznali perle s mojimi tehnikami, pa i s perlicami, izdelovali smo ogrlice, voščilnice. Potem največ smo pa izdelali pa za pesnic, to je bilo na žico, ker se kar hitro nabiralo, roke so malo bodivere, bolj okorne in tam smo pa pridobili največ spretnosti, ker tiste male perlice so res tako male, da jih včasih res težko vidiš, ampak smo osvojili tudi to. Delali smo pa tudi srbetno tehniko, ki mi je tudi zelo, zelo uspela, tako da origami. Smo tudi delali najbolj sreča, smo jih pa z delavnice iz Grfina, kjer sem prinesla novosti, ker smo jih tudi delali. Razne košare, delali smo kozarce, košare, pladne, vse smo delali iz tistih odpadka papirja, iz tistih trakov. Mi smo rekli, mi delamo samo iz trakov še, ampak to je izvenredno leži, sve zelo, zelo, zelo veselo. Vsi ti izdelki so tudi bili prikazani na vseh razstavah, ki smo jo postavili na ogled, tako da uživali so, ker smo delali, pa še uživamo tudi upanje. Je pa tudi, vsako leto se podeležujemo raznih razstav vse okolici našega okolja. Najbližje je nam Rečica ob Slovenije, ko jo vodi Marta Vlam, ki je tudi med nami. Prosim, če malo ostane, že malo pomahaš, že tudi zelo dobro vodi, da nam se. Blizu nam je Gornji grad, Jelka Tanšek, ki je Jelka, tudi zelo dobro vodi, da nam se tudi zelo kvalitetne delavnice imajo in pa zelo, zelo kvalitetne izdelke in zelo kvalitetne razstave. To pa razstave pa moram povedati, so pa zdaj iz leta v leto se tako izboljšuje, da nekaj nevrjetnega. Teda, če pogledaš šeste razstave, ki smo jih prvo leto postavili, mislim rekla, hoj, oj, kaj smo delali, ampak le, napredek je le, vsako leto smo boljši. Kljub temu, da se staramo, pa smo boljši. Tako le, ne damo se, ne damo se, tako da mi tudi ne. Je vse ostalo, malo po vse, od Gornjegrada, to se pravi, od Velenja, od Dolžavca, Dravograda, Maribor, Domžale, do Domžale smo prišli, najdje smo bile pa na Bledu. Na Bledu smo pa letos iskali vse razstave, kar jih je bilo proti Bledu. To moram pa potrkati, tako da le, iz raznih razstav se pa tudi zelo, zelo veliko naučimo. Tako da mislim, da tudi letos iz te delavnice bom, vse zato so me končno poslale, da čim več odnesem, bom tudi malo pošpicljala po koncu ure, a ne, kaj so delale, da le malo vidiš, pa že kaj malo veš, kaj boš delala, kaj boš ne delala, da jih naprej. Pa ti malo drugi tudi povejo, tako da, kako dole, jaz pravim, če bomo tako nadaljevali, kljub temu naše starosti, ampak bomo kljub temu še naprej delali, pa ustavljali še naprej. Pozdravljam, to sem naprej, bil poprosil, poprosil Branko bo vse tudi vaše druščenje. Bi vas vse lepo pozdravljam, ampak pa sve ste že vse povedali. Kaj še na čem druge povedati, a ne da? Ok, hvala. Ida, hvala lepa in verjamem, da oba prispevka verjetno sta podobna tudi se nanaša na vaše aktivnosti tudi ostale sredine. Dogovorili smo se tudi lani, da se bomo leto srečali v Puceljci. In dejansko smo 18. maja se tudi srečali. 59 nas je bilo. In imeli smo zelo zanimiv program. Marta, še enkrat hvala lepa tebi in prinesi tudi pohvalo cirkusu Milici za odlično organizacijo. Bom.
Odločili smo se za mednarodno srečanje, bili smo na Hrvaškem, 18 nas je bilo od 24 do 26 junija, v okviru rokodelskega društva Moravče, v Kaštu Sarajevo. Če smo mednarodne delavnice, žalost smo kaj malo ugotovili, da ne gre, ni bilo denarja dovolj, tako da smo rekli, da bomo organizirali samo decembrske, zdaj smo tukaj. Seveda eno od ciljev je tudi medsebojno obveščanje o različnih dogodkih in to tudi poteka. Če me obvestite na kakršenkoli način, jaz potem obveščam. Moram reči, da imam v bazi 230 e-mail naslovov, to se pravi elektronskih naslovov, rokodelcev po celi Sloveniji in praktično vsi dobijo podatke, kaj se dogaja po Sloveniji. In to bomo tudi nadaljevali. Seveda s tem smo tudi omogočili ali pa prisilili na nek način, elektronsko opismenjevanje večine od vas. Na začetku, nažalost, tudi danes zelo praktično po elektronski pošti vse to poteka. Ne direktno do vas, pa preko vaših svojcev, mislim, da je dosti uspešno. Vsi več ali manj dobite pravočasno te informacije. Seveda, poleg elektronske pošte želimo en Facebook profil, ker veliko vas na Facebooku tudi aktivno sodeluje, preko tega dobili svoje informacije. In pa seveda vse ostalo. Dobrodošli, dobrodošli vaše predloge, vaše ideje. Zdaj pa še nekaj tehničnih navodil. Letos, kot smo rekli, 13 delavnic, pač omejena sredstva in pa tudi prvič, da se avtobus plača. Nažalost, kot smo že omenjali, da smo bili pri tem, da bi lahko tudi, da jih tudi ne bi bilo. Prav spevo se potem še, da so prepranki za določene stvari, tisti, ki se še niste javali, prijavali za muzej, za polov, da se dogovorite z njim, da določen spisek je, ona ima spisek. Upam, da ste po sobah že vsi razdeljeni, da je vse v redu. Kot smo omenjali, delavnice bojo tukaj, vidite že napise. Tukaj noter bo 11 delavnic. Znate vse svoje EMŠO številke, potem znate nekaj telefonskih številk, ja. Tisti ta pridni znate tudi ta dolgo številko bančnega računa. Tipičen primer
in to tako je. Torej, da se jo obvladati, čez drugega ne, cela znanost obstaja o tem, kako se jo obvlada, kako naredimo, da nismo, ampak če drugega ne, je nekajkrat vdihnemo, pa rečemo si v misli, sej znam in bom. Pa gremo naprej. Vsi tisti, ki smo toliko aktivni, da smo prišli do delfina, da so nas zvabili v delfin, smo aktivni. In vsi tisti se kdaj znajdemo, da moramo kaj povedati. Torej, moramo nastopati. In brez tega ne bo. Jaz nastopam lažje kot to, da me slikajo. In tako se začne naš javni nastop. Takoj me boste premerili od spodaj navzgor ali pa od vrha navzgor. Kakorkoli je, s tem se moramo sprijazniti. Ja, sprijazniti. Če smo že na tem, če ne bi pa Branko tu rekla, ne, hvala, ne grem se. Potem so pa nekatere zakonitosti. Naš govor je takšen, kot je. Takšnega, kot smo se naučili. Nekoga zelo čakamo, da nam pove kaj, pa si mislimo, no, dej, no, že povej enkrat nekaj. Drug pa tako hiti, da mu rečemo, ustavi se, če mu upamo. Ampak govorec se mora zavedati, da takoj, ko se postavi na tole mesto, jutri se boste vsi mojstri postavili na to mesto, danes se je naše modro vodstvo postavilo na to mesto, morate vedeti, da moramo govoriti 30% počasneje. Ja, koliko pa je to, ne vem, ampak malo počasneje. In seveda zdaj, kaj pa, ali bom vse zdrdrala v eni višini tkole, ali pa bom sem in tja naredila kakšen premor, bom kaj povedala tišje, se poznate tisto v šoli, ne? Rav si v razredu, vse to. In mi kričimo kot nori. In otroci kričijo še bolj. In potem vzamemo v roke zvonček in pozvonimo. Ne, utihnemo. Ko je preveč vsega, utihnemo. Ne bo takoj mir, ker še pogruntali ne bodo, da smo vdihnili, ampak za nekaj časa se bo pa stvar umirila. Aha, kaj pa sedaj, ne? Torej, nekaj moramo pogruntati. Kaj bomo pa pogruntali, je pa nekaj od tega le. Če jaz rečem, no, kaj pa zdaj? Bojo rekli, ja, kaj pa je zdaj to? In se umirijo. Torej, neke načine pogruntamo, pa so že izumljeni. Amerika je odkrita, jaz sem samo pobrskala in iz svojih izkušenj in iz trička Googla potegnila ven. Priznana trenerka. Saj veste, kakšna je razlika med trenirko in trenerko, ne? Ja, naša trenirka včasih, Saša Eisigler, včasih televizijska napovedovalka, voditeljica, se je v te vode podala in je sedaj trenerka komunikacije. Odlična. Tudi na internetu ima, seveda, najprej ti nekaj ponudi, potem pa nadaljevanje želi, da plačamo, ne? No, in ona nam pove kar nekaj dobrih stvari. A gledate kdaj koga, ki maha in tako naprej? Ja, včasih je to zelo moteče. Ampak brez tega ne gre.
Artikulacija je del moje govorice telesa in s telesom bom tudi kaj povedala. Z mojega obraza in obrazne mimike boste zaznali, ali sem jaz, zdaj, ko vam to pripovedujem, zadovoljna, ali moram to povedati, ker so mi dobro plačali, ali kakorkoli, a ne? V glavnem, nek vzrok je za tem in človeka, že veste, tisti, ki bo grdo gledal pa to naprej, je bil v kaj prisiljen. A ne? Torej, jaz definitivno to nisem to krat govorila. In še kar malo nazaj k Saši, prejšnjo, ona pravi tudi tole. Lahko povemo tudi kaj z rokami. Pa pokažimo dlani. Kaj ti to pove, da smo odprti, da prinašamo dobra sporočila, da prinašamo dobre novice. Tisto, kar je spodaj modro, je vir iz interneta. Torej vse, kar sem vzela, vse, kar vzamete, vse slike, ki jih poberete z interneta, morajo biti navedeni viri. Od kje je bilo vzeto? Ker če smo povezani z internetom, če kliknemo na tole, se bo njeno predavanje odprlo. Pa gremo naprej. Naj vas ne bo strah pokazati svojih čustev. To je to, kar sem že prej povedala. In zelo narobe bi bilo, če ne bi vsakega od vas ali pa tako na široko zajela vse, kajti prvi v vrsti, 50. in zadnji je ravno toliko vreden kot prvi. Z njim se spogledam, iz očesnega kontakta zvem, ali me imate dost, pa se reče, nehat moram, to je tam, ko gre že v 3 ure govora, ali pa mi prikimavate, pa mi s tem daste vedeti, aha, ali pa mi samo prijazno sledite. Torej, to je zelo pomembno. Torej, zadnji v vrsti mora vedeti, da sem tam tudi zaradi njega. Ja, nasmeh. Sej vemo, sam pri tem pa ne smete imeti težav z zubmi, tudi imam jaz Ja, takole, no, zdaj je pa naslednji. Tale je dobra. Pravijo, vse včasih vidite tiste, kako pridejo, pa se postavijo za oder in tako naprej. Po nekih verjih pravijo, da je bil oder narejen za tiste, ki so se želeli skriti za njega, ki so želeli, da se vsega ne vidi, pa ne vem, kaj se ne bi videlo, ali pa se samo naslonijo nanga in potem debatirajo. Pravijo, da je bil oder govornički narejen za to, da jim je bil tistim, ki niso bili dovolj pripravljeni v pomoč. Sicer ga pa ne rabimo. Nekje zdaj pa ne vem, če je tule tudi tole, da včas pa to vidimo v gledališki igri, ko gre igralec dol med občinstvo. Jaz si sicer ne bi upala iz nekega prostora med občinstvo, niti ne vem, kaj bi s predavanjem tam počela, razen, če ne bi nekoga kaj vprašala. Ne? No, pa gremo lahko naprej. Moj nastop, vaš nastop, naš nastop naj bo prepričljiv. Ampak najprej moramo sebe prepričati, da tako tudi bo. Ja, kako se pa prepričamo, da si rečemo, jo se znaš, se bo šlo.
vadimo. Preprosto vadimo, ker niti ne vemo, kako dolgo bo to trajalo. Veste pa, da je 45 minut paket, da zapakiramo pa odpošljemo konc, kar je čez 45 minut. Ni, razen, če to niso strokovna predavanja, predavanja, na katera smo prišli, pa si zapisujemo ali karkoli, ampak vsaka druga pa ne bodo. Kratka in sladka, tako naj bo. Izpišite si oporne točke, če ne gre. Hvala Bogu, sem vedela, da bo imela pomoč na tabli, pa nimam nič v rokah, a ne? Nekateri, to se pa še iz šole vsi spoznamo, napišemo in se na pamet naučimo začetka. 3 do 5 stavkov. Ampak potem je pa problem. Ali smo toliko, da bomo nadaljevali brez, ker teh 5 stavkov je za to, da prestopim tole mejo. Če se pa tam ustavim, moram pa malo bolj vlakati, ne? Na začetku nastopa je trema ubijalska. Dihat ne moramo. Nam zapre tule gor. Nič ni narobe, če to poveste. To je ravno tako, kot sem jaz v šoli rekla. Pa povej, da si zaspal, ki bom upravičila, sam ne sem izlagat. Torej, če jaz vam lažem, da nimam treme, moj glas pa to izkazuje, ja, čemu pa to služi, pa recite, tokšno tremo imam, da mi bo vaša energija pomagala pri tem in morate nekajkrat vdihniti, naj vam ne bo nerodno, tako je, ljudje smo različni, nekateri to delamo večji del življenja, drugi manjkrat, ampak vsi smo na tem, da moramo kaj povedati in prav je, ker imamo kaj povedati. To smo vse šli, aha, pa tista avtosugestija je tudi zelo pomembna. To pa nam kot narodu Slovencev in kot to samo potrditev zelo manjka. Znam, vem, zmorem, to bom naredila dobro. Kolikrat si upamo sploh to reči? Ja, seveda bom, kako da ne, zakaj pa ne? To je pomankanje samozavesti, osebne in seveda kolektivne. Ampak to moramo, pravzaprav smo pa tule vsi, ki se lahko s čim hvalimo. In lepo vas prosim, hvalimo se, ker je to nekaj, kar lahko pokažemo. Ne pa, da to skrijemo, zapakiramo, pa je konec. In to je tisto, kar sem zdaj povedala. V redu bo, v končni fazi pa. Kaj pa me stane, če se zmotam? Rečem vam, oprostite, sem samo človek, danes nisem bila dobre volje, danes sem samo spala, ko sem šla na pot in tako naprej. In to je to. Po slajih, se pa ne obremenjujte preveč. Nekateri še opazili, da bodo, da ste se zmotili. Če pa poveste, da ste se zmotili, pravi, aha, da se res. In če smo preprišljivi, bo občinstvo pravijo to zelo ceni, da bomo videli. Pa ne gremo nazaj, ne sekirajte se preveč. Sami smo tako kritični do sebe, da jim lahko pomagaj. To ni dobro, to smo slabo. Koliko slabih stvari znamo našteti? Naredimo eno vajo. V mislih za svojega bližnjega si spomnite 5 dobrih lastnosti.
kako hitro bo pa zdaj le šlo, da rečem, našli bomo pet slabih. Dobre plati, pa če so samo tri, pa pustimo tistih 150 slab. No. Zdaj pa takole. Prele, ko je kolegica govorila, je rekla pa bo povedala kar po naše, tako kot govorimo mi. Namreč, zdaj smo pa tam o jeziku, ne? Ko se postavi pred vas, moram govoriti slovensko. Knjižna slovenščina je ena branža, ki je zapisana samo v knjigah. V občilih, na radiju, televiziji, ne pa v časopisu, naj bi tudi bila, pa žal ni, ker za lektorje ni več denarja. Pa je tako, a ne? Pa je pa še to bom povedala, med lektorjem in slavistom, ki uči v osnovni ali pa na gimnaziji, ki lahko naredi jezikovni pregled, samo je velika razlika. Namreč lektor se mora še dodatno izobraziti. Torej, tisti, ki slovenščino v šoli učijo, ne znajo lektorirati, ker se moraš tega naučiti. Vsaka stvar rabi svojega in edino tvoje je prav. Zato je splošno dogovorjeno, da mi uporabljamo pogovorni knjižni jezik. To je pa tisto, da nam je dovoljeno malce stran od knjižnega jezika. Posebej moramo pa biti pozorni pri strokovnih izrazih. Tukaj ste pa vsi mojstri bili na tem, da svoj izdelek in pribor in postopek poimenujete tako, kot je potrebno. Tukaj pa ni več debate, v stvari se mi še lahko pogovarjamo v skupini, tako kot je, ampak kar je pa zapisano, pa mora biti tako, kot izveleva knjižna norma. Ja, ta trema koristi, jasno, tudi smo še nekaj kaj povedali. Namreč, če treme ni, je katastrofa. Torej malo mora biti, potem jo pa umirimo. Pa gremo naprej. Kako tremo, pa le obvladamo? Nekaj sem že povedala. Dobro se pripravimo. Vsi ste se 110% pripravili za današnjo. Tisti, ki bodo vodili, tisti, ki so v odboru, in tisti, ki bomo za mizami, vsi smo v glavi pripravili svojo glavo tako, da bo funkcionirala. Jaz poznajte svoje občinstvo, Branko, in dan prej moramo prideti, če se hočemo spoznati. Ja, poskrbite za dober začetek. Ja, upam, da sem s tistim o spominu le ne se takoj navezala na to, kar je. Povejte nekaj, kar je čisto mimo, zapomnili si vas bodo, se polje pa pripovedovala naprej. Zapomni, poskusite naj tiste močne, vaše močne, nekdo je simpatičen, nekdo zna dobro povedati, nekdo zna kaj, vsak od nas ima neko malo zadevo, ki ga dela posebnega med temi 2 milijoni, pa ne vem koliko milijard na svetu, ne?
Stres obvladajte s pravilnim dihanjem. Če ne gre, če se pojavi tam nekje na sredini, tudi lahko, stavite se, vdihnite in tako naprej, nič vas ne bo stalo. Uporabljajte tehnike sproščanja, to je pa cela znanost, ki piše pod modri. Tisto nam pa kar tako ne izdajo, ker jim lahko potem kruh krademo. O tem smo se že pogovorili, samo tale stavek je, kakšna je razlika med tistim zgornjim knjižnim jezikom in pa tole, kar lahko uporabljamo pogovorno obliko. Moram vam povedati, moram vam pokazati, pa je čisto dovoljeno, če rečem, moram vam povedati, moram vam pokazati, te ije končne itak spuščamo in pustimo. Torej, to je sam en primer, ker naprej ni treba, da veste, sej za danes je drug dovolj. Če vsak dan osvojimo eno samo novo stvar, zapisujte si jih do drugega leta. Jih boste prinesli 365 plus še kaj. Zanimivo je, danes sem se naučila tole, pa zapišete. Vsak dan bo nekaj novega, presenečeni boste in na koncu jih ne bo samo 365. No, in zdaj smo pa pri mentorjih in mentoricah. Mojstri so pa tako kasta zase, a ne, to so vedno, mojstri so bili vedno vajenci, smo pa tamo tam, ne. Andrej je vodil imenitno okroglo mizo o talentu, tako naprej. In naj mi bo dovoljeno, saj sem ga citirala, da so tole njegove besede, ki jih je zapisal. Pa jih bomo kar prebrali. Prišli smo do zaključka, da je v starejših ogromno potencijala. Ja, sej kjerega pa bo, ampak ko si nas kar malo drivajo stran, ja, sej vi niste več, čeprav se zdaj to izboljšuje, vidno, vidno gre navzgor, tudi nekatere šole, mi smo se pogovarjali, mislim, da pred 2 leti, kako v šole spraviti nekaj našega znanja in regionalni centri nevladnih organizacij, kamor spadajo vsa društva, vodijo projekt po regijah, za Zasavsko zdaj govorim, Zagorje, Litija, Hrastnik, Trbovlje, to je Zlh. Gremo z nevladnimi organizacijami, z društvi, z dejavnostjo v šolo. Vendar ne smemo posegati v njihove interesne dejavnosti, zaradi tega, ker tam učitelj zapolnjuje svojo delovno obveznost, pa ne v izbirne predmete. Lahko pa gremo zraven kulturne dneve, naravoslovne dneve in tehniške dneve. In mi v našem okolju, v Litiji in Šmartnem, smo to dosegli. Dali smo programe, pa je to navadno šivanje gumbov, je zabavna zadeva, in bomo šli zdaj tole noter, tako da moram reči, da se izboljšuje. Ustvarjalnost ni samo vrhunska, tista, ko rečemo, jaz sem pa vrhunski, izšolan slikar. Ustvarjalnost je prisotna vsakem posamezniku, le prepoznati jo moramo in ji omogočiti, da se izrazi. In kaj je boljše kot delfin? Najboljše, najboljše. Ustvarjalna družbena klima pomembno vpliva na kvaliteto starejših in še posebej na medgeneracijsko sodelovanje, to je zdaj tudi v porastu. Če pa vse pade, da nas nikamor ne povabijo, pa nič ne želijo slišati od nas, potem imamo pa vsaj tamle v zadaj, v predzadnji vrstici, mi kvalitetno življenje. To pa je zame stopice.
za delavnico. Vsak od vas se je najbrž ali pa se bo, glede na ta priporočila, da naj jo izvedemo, znašel ob tem, da jo bo moral izvesti. Koliko časa imamo na razpolago, to je bistveno. Kdo bodo udeleženci in pa koliko jih bo? Pa gremo naprej, ker če ne bomo potrebovali dodatno pomoč, namreč pri odraslih, mislim, da ni težav, čeprav znamo odrasli tudi kar precej regljati, pa spraviti mojstra ali mentorja, čas, ki ga uporabljamo, ko pa si tako radi umeš še kaj povemo. Pri otrocih je pa še posebej. Do 6 je ideal, do 12 je skupina, ki je nekako normirana tudi z ministrstva. Kar je pa več, pa tudi če imamo dovolj pomoči, je preglasno. En sam otrok bo rekel A, pa smo tam. Dobra priprava pol izdelkov materijala, če imamo otroke sploh, to moramo skoraj vse pripraviti, zato da se izognemo vsem nesrečam, ki nas lahko doletijo, od politega tuša do politega lepila in tako naprej. Skupino obvladamo, polagam na srce samo slišino. Nikoli ne bomo preglasili otrok, so mnogo preglasni od nas. Torej samo tako, a ne s grožnjo, ne s tem, moramo jih obrniti na en način, to pa je seveda tisto, kar nam včasih težave povzroča, zato je zelo dobro, da imamo v sebi pedagoga, ki je te stvari vešč. Jaz ne morem jet k Mari pečt kruha, če ga ne zna. Ona je vešča tega, kako bo to naredila. Torej, zato moramo imeti ob sebi strokovno pomoč, da nam bodo pomagali. Pohvalimo njihov trud, kako zelo dobro dene, ko ti nekdo reče, joj, kako si fajn. Pa veš, ali pa veš tisti tele, ki je bil pa dober tvoj, a ne? Pa nekak dušo oboža, pa če jo nam oboža, kako jo ne bi otrok. Prostor za delavnico, rotonda je naša, to vemo. Če pa gremo v šolo, v eno društvo, kamorkoli, je lepo, če si prostor pogledamo, pa vedno se 30-40 km daleč ni možno peljati. Prosimo, če nam ga oslikajo, če ne nam ga pa dobro opišejo. Ja, pa toliko prej pridemo na delavnico, ko skut ste vi nekateri danes na tole predavanje, ampak tisti, ki ste že sedeli, ne tisti, ki ste čez pet. Tole pa je delavnica, 2016, 2015, 2014, tole je delavnica v rotundi, torej takole je izgledalo, meni je tole všeč zaradi tega, ker je pletenje teh košar, pa sem jo dala gor, pa menda še napisala, nisem vira iz kje, tega sem pa z dusove strani vzela. Pa gremo tudi naprej tole. Izvedba delavnice. Kaj pravijo, nisem si jaz zmislila. Tule je samo nekaj mojih izkušenj, kjer je pač toliko let dela za menoj in kjer je toliko in toliko delavnic. Drugač pa vsega nisem pojedla, moram kaj prebrati, poiskati. Lepo je, če pripravite imena vsakega udeleženca, to poboža dušo. Otrok ti bo rekel, kako si pa ti vedla, kdo sem jaz, a ne? Pa gremo naprej.
To potem tudi na zaključno stavo damo, da bi potrebno. Posebna predstavitev je tudi dobra. Poglejte, toliko nas je, kako srčno rada bi jaz najprej vedela, kaj ste v življenju delali. Zato, da bi primerjala, pa kako je ta medicinska sestra prišla v tole in zdaj dela to. A me razumete? Torej, to je tisto, ko jaz osebno bi rada zvedla, kaj je to. Zato se le predstavite. Pa predstavite se na kakšen dober način. Ne tako zrecitirati, jaz sem to stara, sem tukaj in to delam, to in to. To ne gre, ne? Pripravite kratko osebno predstavitev in jo opremite s kontaktom, da se lahko ustvarjalno povežemo. Veste, kako je potem, ko pridemo po petih dneh domov, pa se spomniš, joj, kako sem se jaz z Mojco nisem vedela, kako jo najdem, zato ker je ona delala lani nekaj, kar bi jaz srčno rada delala, pa jo potem nisem mogla obračati. Če bi pa nekako do kontakta tako prišlo bolj, torej to so zelo pomembne zadeve, ne? A se vam predstavil? Pa bom povedala tisto, kar sem povedala že mojstrom. Ne vem, če bo ravno tako. Povojno dete sem. In moja rojstna hiša je danes na široko odprta vsem, ki vanjo želijo vstopiti. Iz te hiše sem manjkala samo toliko časa, kolikor sem šla na srednjo šolo in na fakulteto. Potem sem se tja tudi vrnila. In v tej hiši preživela 37 let. Tam, namreč takrat, ko sem šla jaz v pokoj, pred 10 leti, smo imeli še 35 let, jaz pa sem bila to krada, tam sem pa še dve več delala. Še predno pa sem se upokojila, pa sem šla pogledat v Ljubljano na tretjo univerzo, kaj bom delala. In sem šla k kaligrafiji, za keramiko sem pa itak vedela, da je moja ljubezen. In danes sem tukaj. In kje sem bila rojena? V stari litijski sodniji, kjer je bil prostor takoj po vojni, da sem se rodila, kjer je bila meje, kjer so spodaj velbi, kjer so bile samice in zapori, kjer je bila kasneje osnovna šola, kjer sem pa delala. In danes, zakaj je odprta moja šola? Zato, ker je tam mestni muzej. Ko boste začeli z delavnico, pa se ni treba toliko na dolg, ampak zapomnili si vas pa bodo, če boste kaj. In vsak od nas ima kakšno stvar, da mu zdaj potegnite na plano. Kaj bi pa zanimalo, Mileno? Napovejte delavnico, povejte, kaj boste delali, povejte tudi čas, koliko časa boste uporabili. In na koncu jo zaključite z vprašanjem. Ali ti je to, kar si naredil, všeč? In kaj boste dobili? Še tisti, ko bo tako revščen izdelek, bo rekel, všeč mi je. Pa tudi jaz bom najbolj rekla, ja, tako sem zmogla in sem tukaj sem dosegla. Pa gremo. Slavi je za zaključno razstavo prispevala zapestnica. Pa gremo kar naprej. In takole bo zgledala najbrž, ali lani pa je, zaključna razstava tamle.
restauraciji, v Piranu. Ja se bomo, ne bomo se peljali, ker avtobus ni na terenu. Pomagala nam je tole. Branko, ti veš, kdo nam je? Marija. Marija bo pozdravljala tudi letos, ker je lepo. Torej, na vsakem izdelku je tudi ime in priimek. Zelo radi vidimo, kdo in kje je in tudi drugi. Pa še nekaj moram povedati. Zdaj, na zadnje je Stanko najbrž poslal imenitno predstavitev neke razstave, a je v Velenju, v Nazarjih. Tako lepo. In to bi si morali ogledati vsi. Namreč izdelki so na mizi pregledno, prti so ene barve vsi, zato da ne motijo izdelkov. Jaz sem šla ene parkrat pogledati. Vsak izdelek je pa položen tako, da se vidi, da se ne prekriva. Če imate možnost to povezavo, še muska imam da lepa, jaz sem jo sam malo poslušala, zaradi tega, ker sem potem slušalke dol dala, tako lepo, vredno ogleda in najbrž zadostuje vsem zahtevam lepote. Torej, imenitno, mislim, to je zdaj prav. In koliko se mi iz vsega tega naučimo, Ida je pa to že prej povedala, ko hodi na razstave, se veliko od tega nauči. Bog, daj pa na vse to nameta. Jaz sem končala. Hvala.